Yeah. Lep pozdrav in dobrodošli na 27. državni tekmi v vodnem delu za vse pasme lovskih psov. Dal zdaj kar besedo naprej ostalim. Potem na koncu, po besedah delegata, bom povedal pa še razporeditev, kako boste šli na delovna mesta oziroma delovne točke. Bo pa kar ste rešili na LDI. Dobro jutro, vsem skupaj. Leto je okoli, tako kot vsako leto. 30 let in več je že, odkar je bila prva tekma tukaj. Vmes par let tega ni bilo, slišal se, da je 27. V takih in drugačnih pogojih so bila tekmovanja, če se spomnite, toliko in toliko let nazaj smo bili tik pred poplavo, danes gleda, da bo en lep dan, tak, da bo uspešno, pa vendar to razmišljanje za nazaj me nekako povezuje in navezuje na aktivnega udeleženca, predvsem sodnika, ki je tukaj nam pomagal 20-krat, to je nedavno preminuli Vinko Foršček. In mislim, glede na to, da je ta prispevk njegov bil dan k temu našemu dogodku, bi prosil čez minuto molka počastimo njegov spomin. Slavamo. Dan je lep. Jaz vsem vodnikom želim v tej naši lepi dragi dobrega sodelovanja s štirinožnimi prijatelji, dobrih rezultatov, predvsem pa vsega tistega, kar sami pričakujete. Verjamem, da se bo zadeva nadaljevala po uspešnem zaključku tudi prihodna leta. Torej, vsem enega dobrega in lep dan in dobrih uspehov in rezultatov. Hvala lepa. Še strokovni vodja. Jaz vas lepo pozdravljam v tej prelepi naravi, tukaj sredi Drage. In vam želim, da bi bili današnji dan za vse nas uspešen in dober. Tako kot vedno, na treh deloviščih bomo, tukaj le bo prva disciplina prosto šarjenje, v sodu Kobal Vlado. Tam bo disciplina za izpuščeno raco, v sodu Rakoša Rudi. In na koncu gor bo vaje poslušnosti, odnosno prosto prenašenje race v sodu Ivan Travi. Vse boste imeli, zdaj le boste imeli, kako se bomo razdelili, bo povedal vodja, kam pa kako, da po skupinah, da potem boste tam dobili, javno bo ocena, javno ocenjeno. Jaz bi ponovno pozdravil vse vodnice in vodnike, zaželel bi če več uspehov, pokorektno svoje nedvomim in s tem otvarjam prireditev. Začenja se. Evo. Zdaj pa vodniki, od številke 1 do vključno 6. Tu na koncu, tam so tudi pomočniki in vas bojo tudi usmerjali kam pa kako. Evo. To je to. Uspešno pa srečno. Ni povedal, kako je meni. Poštovani sodnik, sem vodnik, kmet sem Daniel, uporabljam zalov nemškega živavca, ljutomerskega. Prosim, da mi dovolite na pesmo. Okej, mi je jasno, kaj more pes, kaj hočem od njega. Mi je. No, lejte, na kratko, da vam povem. Čim bolj na tiho povelje, da gre v vodo, sistematično, da predela tale teren. Občutek mora dati lovcu in sodniku, da ve, kaj pes in kaj hočemo v njega. Ne? Thank you.
No, tukaj je šaranje prosto, brez race, 10 minut imate časa, pes mora dati vam in meni občutek, zakaj je poslan tukaj. Se pravi, da išče raco, ne, da je lahko vklenete. Čim večkrat pride ven, čim večkrat vi vplivate na njega, zmanjšuje ocen. Redo. Nos je 4, sledenje rota je 4, nocin do je 4. Lepi čas. Stoj. Naprej. Desno. Levo dalje. Na levo kruh. Play. Nisi izgubljeno. Pridna, pridna, pridna. In še en prvnje. Išče naprej. Vam čestitam za dosežene uspehe. Nismo vsi najboljši, ampak smo vsi dobri. Jaz vas vabim naslednje leto, da se bomo spet probali. Mrde bo pa drugo leto drugače sreče odločila. Ker pri tem delu imamo vsi, če pogledamo pošteno, slab dan pa dober dan. Vsi da pri naših prijatelji. Lovec, ki nima psa, je sam bolj človeka. Zato vsem iskrene čestitke še enkrat, potem pa zahvalo, da ste prišli, da se drugo leto spet vidimo in pa zahvalo za tole žvico, ki sem že dobil, da ste bili zadovoljni z, z našo pogostitvijo. Se bo drug let morda še kaj boljše, ampak take družbe, ki je danes, dajmo, da bo drug let še boljše. Srečno vrnitev domov,